Lep pozdrav, spoštovane in spoštovani, v oddaji Evropski utrip. Ta mesec, ko se je koledarska zima prevesila v pomlad, so poslanci v Evropskem parlamentu v Štrasburu upravili dve plenarni zasedanji. O dogajanju na tokratnem plenarnem zasedanju se bom pogovarjal z evropskim poslancem in vodjo slovenske delegacije pri Evropski ljudski stranki, dr. Milanom Zverom. Dr. Zver, verjamem, da imate tokrat veliko razlogo za zadovoljstvo. Kolegi poslanci so sprejeli vaše končno poročilo in prižgali zeleno luč za program Erasmus+ in tudi finančne okvire za njegovo uresničitev v obdobju 2021-2027. Gre praktično za izjemen uspeh, pod katerim je podpisan slovenski poslanec v Evropskem parlamentu. No, to drži, danes je velik dan, glede na to, da je bilo moje poročilo tako sprejeto s tako veliko večino, tako veliko podporo, praktično vse politične skupine so podprle ta program in zelo sem vesel, bilo je veliko pogajanj, več krogov pogajanj z poročevalci v senci, ampak na koncu smo vendarle prišli do kvalitetnega besedila, ki bo zagotavljal v naslednji finančni perspektivi od 21 do 27 veliko več denarja, veliko več možnosti mladih in tudi starejših za vključitev v posamezne podprograme Erasmus+. Moje poročilo prinaša nekaj novosti, kot veste, je poskuša program narediti veliko bolj prijaznega za uporabnika, manj birokratskih ovir pri pridobivanju možnosti, da se udeležijo kakšne Erasmus menjave. Predvsem pa prinaša tri velike novosti in sicer inicijativo, ki rečemo Evropske univerze, s katero želi Evropska unija postati veliko bolj konkurenčna tudi na področju visokega izobraževanja. Prav tako je nova inicijativa, ki se imenuje Odkrivaj Evropo. Ta projekt že poteka, inicijator je bil Manfred Weber, spitzenkandidat Evropske ljudske stranke na bližajoči se evropskih volitvah. In prepričan sem, da bo zaživel polno tudi v novi finančni perspektivi. Predpostavlja se, da bi vsi, ki so dopolnijo 18 let ali 19 ali 20 let, da bi dobili zastojn vozovnico in tako odkrivali Evropo. No, tretja novost pa so centri odličnosti za poklicno izobraževanje. Veste, da Evropa nazaduje na področju poklicnega in strokovnega izobraževanja in želi narediti korak naprej. Zgled so nam države, nemško govoreče države, ki so uvedle tako imenovan dualni sistem, kjer izobraževanje in usposabljanje poteka tudi skozi prakso in ti, ki končajo to šolenje, so veliko bolj zaposljivi kot v državah, kjer nimajo uvedenega dualnega sistema. Skratka, tudi na tem področju to moje poročilo prinaša neke novosti. Jaz sem prepričan, da se bodo evropski šolski sistemi modernizirali tudi s pomočjo sredstev, ki prihajajo iz naslova Erasmus+. V torek ste glasovali v direktivi za zaščito avtorskih pravic. Njeni zagovorniki so zbrali več glasov od vas, ki ste zaradi številnih pomislekov glasovali proti. V čem se kažejo pasti te nove direktive? Torej, predvsem časovnica ni ustrezna. Ni dobro, da se tik pred volitvami odloči o tako pomembni stvari, kot so avtorske pravice in pa seveda svoboda na internetu. Več let so sicer res potekala pogajanja, mi smo tudi se pogovarjali z obema stranema, tehtali prednosti in slabosti rešitev, vendar smo na koncu se vseeno odločili, da ima pravica svobodne uporabe interneta, da je nad vsemi ostalimi pravicami, ki izhajajo iz tega poročila. Zaradi tega smo se tudi odločili, da smo glasovali proti. Je še tudi vrsto drugih negotovosti, zlasti pri izvajanju nekaterih priporočil iz te direktive. Težko je recimo ugotoviti, kako bodo filtri sami zagotovili korektno filtriranje, glede na to, da še ne morejo presojati z človeško inteligenco, ali je kakšen humoristični vložek, ki je bil downloadan, ustreza upravičenju avtorskega prava ali,
ali svobode uporabe interneta. Skratka, tukaj gre za trajno negotovost in te negotovosti v tem poročilu niso bile odpravljene, tudi zaradi tega smo glasovali proti. Še posebej nas je skrbel odziv mladih, ki bi jim na ta način bila recimo kršena pravica do svobode uporabe internetnih vsebin. Ob sredah se ponavadi za govornico Evropskega parlamenta pojavi kak državnik, da vam spregovori, no to pa v razpravi pojasni svoje razvojne razmišljanja o Evropski uniji. To sredo bi se moral pred vami pojaviti predsednik slovenske vlade Marjan Šarec. Povabilo je zavrnil z najbolj plehkim izgovorom, da bi njegov nastop pomenil predvolilno aktivnost. Verjetno košarica, ki jo izrekel Evropskemu parlamentu, je namreč prvi evropski državnik, ki si je privoščil kaj takega, ni ostala brez odmeva v evropskih ustanovah. No, zagotovo ne, o tem se tudi veliko govori. Uskočil je švedski premier, tako da bomo imeli pogovor o prihodnosti z enim od prvakom kakšne članice. Na nek način je škoda za Slovenijo gledano, da slovenski predsednik vlade izpustil to priložnost. Razlogi mi niso jasni, zagotovo je ta, ki ga je navedel, ni resen. Če bi že njegov nastop imel kakšen vpliv, pozitiven vpliv na evropske volitve, bi zagotovo zagrabil to priložnost. Ampak očitno se ni počutil dovolj suverenega, da bi lahko predstavljal svojo vizijo prihodnosti Evropske unije in pa seveda tudi odgovarjal na vprašanja poslank in poslancev. Doslej imamo zelo dobre izkušnje z tovrstnimi nastopi premijejev v Evropskem parlamentu, tudi poslanci, ki spadajo v opozicijske vrste, recimo običajno dokaj dostojno naslavljajo predsednike vlad in držav, tako da tukaj ni neke bojazni, da bi prišlo do notranjih političnih spopadov na evropskem parketu in tudi v tem primeru zagotovo ne bi šlo. Verjetno pa še imel premier kakšne druge razloge, da ni izkoristil to priložnost zase in pa za slovensko državo. Hvala za odgovore in vse dobro v Strasbourg. Vidimo se še ob aprilskem zasedanju Evropskega parlamenta v začetku aprila, na to pa se pričenja predvolilno obdobje za volitve v Evropski parlament, ki bodo v Sloveniji v nedeljo 26. maja. Hvala za pozornost in nasvidenje.